Vozili krepko prehitro, 200 na uro, pa 4 so bili v avtomobilu, 50 je bila pa omejitev, pa je tisti, ki je vozil, rekel, da so bili prepričani, da je 50 omejitev po osebi. Veste, zadeva je seveda tragikomična, ampak a je to kaj drugače? Pred parimi meseci je Evropska unija, torej zdaj imamo sistem sveta in parlamenta, sprejela novo konsolidirano uredbo o zavarovalništvu, ki naj bi uporabila tako imenovano Lamfalusijevo metodo, ki poenostavlja zakonodajni postopek, kar pomeni, da naj bi uredba urejala samo bistvo, potem pa ostalo uredimo s podzakonskimi akti. Vse lepo in prav, ampak ta uredba ima, reci in piši, 652 strani, samo preambula ima 142 odstavkov na 52 straneh, potem je 312 členov in 7 aneksov. Ja, če je pa to poenostavitev postopka, potem pa, gospe in gospodje, ne vem več, kaj je, ampak očitno imamo z resetiranjem probleme tudi v Bruslju, ne samo v Sloveniji. Hvala lepa, toliko za enkrat. Taka interna šala bruseljska v zvezi z poenostavljanjem je, ne, da pravijo, zdaj bomo pa v sistem dodali še en sloj poenostavitev. Zahvaljujem se vam za tale prvi krog, kar dolgi smo bili. Jaz bi še predlagal, oziroma še eno vprašanje imam za vse sogovornike, preden bi odprli debato v dvorani. Vse se mi zdi, da se je na koncu vrtelo okrog tega, ali imamo delujoč politični trg, ali ga pa nimamo. Ne? Tudi pravzaprav to, kar si ti, Marko, govoril v zvezi z etiko. Ne? Zelo radi pridemo do tega, da rečemo, ja, ampak zdaj so pa vrednote razpadle, zdaj pa ne vemo več, kaj je prav, kaj je narobe. Sem prepričan, vsi mi, ki smo v tej dvorani, intimno vsaj, zelo dobro vemo, kaj je prav, pa kaj je narobe. Vsak pri sebi, ko naredi kaj narobe, zelo natančno ve. Ne? Ampak vendarle, pa že skoraj od osamosvojitve, bom rekel, skoraj vsakič, ne, izbiramo politike, izbiramo oblast, pa na koncu nismo zadovoljni z rezultati. Ne. Ali je naš politični trg tak, ali je sistemsko urejen tako, ne, da lahko dobimo oblast, ki bo vse te stvari, za katere vemo, da je treba izpeljati. Izpeljala, pa začnimo. Ja, pa hvala lepa, ker je to res nadaljevanje tega, o čemer sem želel govoriti. Pa bom začel bom pravzaprav zopet zgodovino, ki je najboljša učiteljica. Znamenitim retorikom, klasičnim pravnikom Ciceronom, več kot 2000 let nazaj, ki je dejal, da nismo rojeni le zase, da mora del naše biti utripati tudi za domovino, družino, prijatelje. In kot je Tone Pavček po priliki napisal, včasih je imela besedica domovina določen zven in pomen. Pomenila je čast. Danes je to skoraj da psavka. Danes, če si domoljub, si nacionalist. Koliko od nas je to poslušalo zadnje pol leta? To je neuzdržno. Pa tako težko smo vsak po svojih močeh nekako prispevali k naši samostojni državi. Drugo, zopet klasični pravnik, mal 1800 let nazaj, Ulpijan, je rekel, da so temeljna pravna načela naslednja, bom povedal po slovensko, pošteno živeti, nikomur škodovati in vsakomur pustiti tisto, kar mu pripada. Temelj etike. Če bi se ravnali potem, marsikaj ne bi bilo tako. In tretje, tu bom pa prebral samo nekaj odlomkov od včerajšnjega komentarja nekoga na mojem blogu. Na naš posvet se upravičuje, da se napovedanje posveta ne more udeležiti, potem pravi pa tako, nekaj odstavkov, pa niso tako hudo iztrgani iz konteksta, kot to običajno mediji počnejo. O tem, da je Slovenija hudo bolana, ni več dvoma. Le pri diagnozi se razlikujemo in naša slovanska narava nas vodi v splošni prepir, tako, da nismo sposobni najti vsaj nekaj skupnih točk bolezni in za njo najti zdravilo.
Vse od Prešerna dalje se Slovenci delimo in ta delitev nam bolj škodi kot koristi. Najusodnejša delitev se je med Slovenci zgodila med in takoj po drugi svetovni vojni. Takrat je vsaj polovica Slovencev izgubila skoraj vse, mnogi od njih življenje, še več imetje in preostali del polovico in še čez pa moralne temelje, ki so bazirali, če želimo to priznati ali ne, krščanstvo. Smo že tretja generacija v teh usodnih časov in smo ujeti v pasti narodnih herojev, ki nam še vedno vladajo. Da se razumemo, izhajam iz partizanske družine, kjer so za domovino padli 4 sorodniki, tisti, ki pa so se borili in na kakršen način nudili odpor, pa jih ne morem prešteti, ker so preprosto bili vsi proti okupatorju in okupaciji. In nadalje, delitev je nedopustna. Ne glede na to, kdo je na oblasti, mora spoštovati svojega narodnjaka, svojega sodržavljana. Vsakem mora biti dostopna katerakoli funkcija v državi pod enakimi kriteriji. Primer Rotnik je upijoč primer delitve, ki po mojem prepričanju temelji v pomojni delitvi, ki se je prenesla na generacijo, ki tistih hudih časov ne pozna več. Da nekdo upa tako mesariti po Sloveniji, mora imeti zaščito. Žal ne v demokratičnih institucijah Slovenije, temveč v ozadju, ki še vedno vlada. In potem konča, nisem nikakršen zagrižen desničar. Zdrava pamet pa mi narekuje, da človek, ki živi s polovico pljuč, je invalid. Tudi v Sloveniji ima samo polovica naroda pravico vladati in uživati dobrine sistema, po domače se temu reče, da so pripuščenih kuritu. Ostala polovica pa je do skrajnosti izkoriščena. In tu bi dodal samo eno prispodobo svojo, s človeškim telesom, in to je bil tudi moj odgovor danes večine medijev, ki so me spraševali, kaj pa zdaj, pa spet, kaj pa nova stranka in tako naprej. Jaz si preprosto predstavljam in sem vedno znova verjetno naivan, ampak bom ustrajal do konca svojih dni državo kot človeško telo. Človeško telo za normalno delovanje potrebuje obe roki, karkoli pač počneš, desnico in levico. In potrebuje glavo, kot zdrav razum, ampak seveda brez srca, brez duše, brez etike ne gre. Če se bomo resetirali do te mere, da bomo bolj to čutili, jaz bom seveda bistveno lažje optimist, kot je rekel moj kolega Matej Lahovnik, da je pesimist, ampak mislim, da smo lahko, da še ni vse izgubljeno, kajti ne nazadnje smo še vedno v neki puberteti, smo stari 19 let in smo mogoče lahko čez 5-10 let končno odrasla domovina. Hvala, Marko. Jaz mislim, nekako ni, torej je, seveda, tudi ta problem je, ne, celo telo potrebujemo, ne, ampak če bi si mi v tej dvorani, ki se verjetno večkrat bolj zanimamo za politiko, spomnili, kaj so bile pa teme zadnjih volitev, ne, pa so bile patrije, pa so bili avnojski sklepi, vedno je bila neka obrobna tema, ki je poglabljala, ohranjala pri življenju neke delitve, nikoli pa ni bila tema volitev pravzaprav tisto, kar bi Američani rekli, it's the economy, stupid. Nikoli ni šla neka vlada ali pa neka koalicija na volitve, zdaj imamo pa zdaj naredili take in take reforme, nikoli ni bil pogovor v bistvenem. In to se mi zdi tisto, kar je na političnem trgu težava. Ne? Vedno je nekaj novega, ampak bistvo tega novega je v tem, da je novo, ne pa v neki programski točki. Matej, upam, da ne zamiraš, da dobim ob tem asociacijo na tudi tvoje podjetje pred 2 leti. Ne? In me zanima, ali je to nova stranka, nova politika, vsake nekaj let, ali novo ime stranke, ali pa neka nova stranka, ali vidiš v tem rešitev, ali je pravzaprav morda sistem tak, da bi ga bilo treba popraviti, da bi se o pravih rečeh pogovarjali? Jaz osebno mislim, da je velik problem v obstoječem, tudi volilnem političnem sistemu. Čeprav vidim in če je slika dobra, je spredaj, mislim, da moj bivši kolega Grims, tretji z leve, če je, je. Požino, on se bo verjetno spomnil, da smo nekoč govorila, jaz sem nekoč omenil, da bi bilo nujno spremeniti, da tudi obstoječi volilni sistem,
ki pač je prvič, vsi vemo, da je netransparenten, na nek način, da je, da je z vidika ljudi težko razumljiv in sam osebno z vidika uresničevanja reform, z vidika oblikovanja neke reformne koalicije, mislim, da nas bo na nek način bolela glava ali tepla zgodovina zaradi tistega izigravanja sodbe ustavnega sodišča glede večinskega volilnega sistema. Mislim, da je bila to takrat napaka. Mislim, da tudi poslanci sedaj ne bodo pripravljeni spreminjati kakršnega koli volilnega sistema, v smeri vsaj bolj učinkovitega, kot je v Avstriji in Nemčiji, da bi vsaj dvignili prak, da bi se izognili temu, da bo vsakokratni premier stale kakšne manjše stranke. Danes v Sloveniji s 5-6% ni problem priti v parlament. Glede, če bi se slovenski gasilci dobro zorganizirali, glede na to, koliko jih je, in če bi prepričali vsaj še svoje žene ali pa ljubice, kakoli že, pa bi imeli že skoraj da dovolj volilne podpore za vstop v parlament. In enako velja za lovke in podobno. Malo karikiram, hočem reči, Sloveniji ni težko prestopiti tega 4-odstotnega praga, tudi posameznim, recimo, interesnim skupinam, če bi to želeli. Seveda pa vstop posameznih parlament in v vlado, ki zastopajo izrazito samo določeno interesno skupino, lahko potem povzroči, da seveda lahko določene reformne procese zavirajo, ker imajo parcialne interese. In mislim, da je kolega moj nekdanji poslanski takrat rekel, da do spremembe ne bo prišlo, ker pač poslanci si ne bodo odrezali nog na stolih, na katerih sedijo. In mislim, da je to ta velika težava, tudi zato ne bo prišlo do predčasnih volitev, tudi zato ne bomo dobili neke nove vlade, ki bi imela ali pa nove koalicije, bom rekel, pa vse je nujno, da bi bila povsem nova. Ampak hočem reči, enostavno ta odpor do sprememb je takšen, da bodo želeli mandat konzumirati do konca, to pa pomeni, da tudi nekih reformnih sprememb ne bo vse, kot je kolega Pezdir upozoril, kaj se dogaja v NLV. Zdaj se bo država ponovila zopet isto vajo, ki jo je že toliko krat, če pravi, da je predsednik vlade še nekaj mesecev nazaj zatrjeval, da se to ne bo zgodilo. Ampak mi na nek način ponavljamo zgodbe in jaz sem pesimističen. Kar se zdaj novih strank tiče ali list, lahko se lahko poskuša s kakšnim političnim projektom, glede na to, da so obstoječe vladne stranke v predsejšnji krizi, mogoče ne s formo nove, ampak učinkovite politike ali kaj podobnega, ampak jaz mislim, da to ni rešitev. Mislim, da bi morali pogledati obstoječi politični volilni sistem, dobiti neko ustavno večino, ki bi bila voljna tudi izvesti nujne spremembe ustave in preko katerih bi prišli do določenih sprememb v družbeni ureditvi, ker sicer ki upam že zdaj napovedati, da bo tudi prihodnji premier imel zelo, zelo velike težave, če drugega ne, za tiste korake, kjer potrebuje tudi spremembo ustave. Tako pa imamo zdaj situacijo, da ker vlada, ne vlada, oziroma ker za krmilom vladnega letala ni nikogar, ne, potem so pač v zadnjo tako in pripravimo tranzicijska omrežja. Imamo neko nesrečno situacijo, da pilota ni za krmilom letala, je nekaj verjetno na stranišče in bruha, se vrdeca je šla, eni piloti kličejo pogana pomoč, drugi iščejo rezervna padala, pa vidijo, da jih ni, tretji pač čakajo, da vožnja mine do konca še te dve leti, koliko bo stralo in to je, mislim, da v osnovi zelo slabo in ker vidimo na nek način, lepo se vidi, kako je paraliziran politični in tudi gospodarski sistem. Žal je pač tako, da koli obražam, jaz se strinjam s kolego Pezdirjem, tukaj ni nekih novih ekonomskih receptov čudežnih. Samo vprašanje je, ali je neka politična večina pripravljena iz te škatle z orodi vzeti tiste inštrumente, ki jih ima na voljo in jih izpeljati tudi za ceno neke kratkoročne nepriljubljenosti. In te politične večine trenutno se bojim da v Sloveniji ni. Hvala lepa, ampak mislim, da vse